Strategija pametne specializacije je posebna, je pač praktično hkrati platforma, dokument in hkrati na nek način spodbujevalec za osredotočanje vlaganj v razvojno in raziskovalno dejavnost, za spodbujanje inovacij. Mi si želimo recimo v Sloveniji pripeljati oziroma spodbuditi oziroma najti kritično maso kompetenc, znanja in ustvarjalnosti, zato da bomo lahko na nek način dosegli vizijo, ki smo si jo zastavili, in razvoj. Vizija strategije pametne specializacije je zelena, zdrava, aktivna in digitalna Slovenija. Na teh področjih želimo preiti od sledilca v soustvarjalca globalnih trendov. Ja, te tri stvari so predvsem osredotočenje. Strategija pametne specializacije je namreč prvi dokument v Sloveniji, ki dejansko osredotoča naše razvojne vlaganja oziroma vlaganja in omejene resurse, tako človeške kot finančne. Drugi element je spodbujanje ustvarjalnosti na vseh področjih in v povezavi s človeškimi viri. In tretji element, ne nazadnje, tudi med najbolj ključnimi, ki ga želimo doseči strategijo pametne specializacije, je povezovanje tako deležnikov zunaj, kot tudi samih institucij, ki sodelujejo v izvajanju strategije pametne specializacije. Ljudje v podjetjih potrebujemo ljudi, ki imajo razvite kompetence, ki imajo znanja, ki imajo enako, ravno tako ljudje morajo imeti vizijo, zakaj sodelujejo. In če imajo vizijo in če imajo znanje, potem bo tudi slovensko gospodarstvo uspelo. Zato so v strategiji pametne specializacije opredeljena štiri področja. Začnemo z najmlajšimi, se pravi Mlada Slovenija in izobraževalni sistem. Preidemo na zaposlene, spodbujamo izobraževanje zaposlenih znotraj tega in kot posebno področje tudi področje raziskovalcev v podjetjih.